Dobrodošli v Apatin, majhno mesto ob Donavi. Nahaja se v severozahodnem delu Vojvodine oziroma Srbije. Danes bom pokazala, kaj vas vse čaka, ko pridete na obisk. Ljubitelji narave, tekači, kolesari, sprehajalci, ribolovci in ostali sportaši in seveda sladokusci lepo vabljeni, da skupaj z nami pokukate v lepote Apatina. Vidite! Pomladi je vreme idealno za obiske, temperatura je ravno ta prava, vse diši, narava se probuje. Zaradi tega sprehod začnemo ob mestni hiši, potem sta glasbena šola in osnovna šola in nadaljujemo čez ta glavno ulico, vse do trga Nikole Tesne in zagotovo bomo srečali koga znanega. Evo, smo na trgu Nikole Tesle, ki velja za kraj, ki se zbirajo mladi. Pa ni simbolično to, da je mesto vedno polno radoživih in radovednih ljudi, morda tudi bodočih raziskovalcev. Poleg Nikole Tesle, tukaj imamo sliko tipičnega apatinskega ribiča, kjer Apatin je predvsem ribičko mesto. Torej, gremo naprej, gremo do reke. Pivovarna Apatin je tudi simbol mesta. Osnovana je 1756. leta in danes še vedno dela na polno. Vsak dan proizvede 15.000 hektolitrov piva. Kopališče Motel je najbolj priljubljena destinacija Apatincev tekom vročih poletnih popoldnevih. In to velja za vse generacije. Otroci se igrajo v pesku, najstniki igrajo odbojko in košarko, mladi pa klepetajo ob kakšni ledeni pijači v baru na plaži, starejši pa počivajo od delavnega dneva. Tudi se najde kakšen mladič, ki plava o živi Donavi oziroma na odprtem, ker sicer tukaj je voda bolj mirna, bolj plitka in zaradi tega bolj varna za plavalce. Zanimivo je pa, da je tale restauracija v prvi vrsti bila lastnina znanega košarkara, sigurno najbolj znanega apatinskega športnika Željka Rebrače, ki je skupaj z jugoslovensko reprezentanco osvajal medalje na evropskih in svetovnih prvenstvih. Trenutno smo v specialnem naravnem rezervatu Gornje Podunavje oziroma Zgornja Donava. Ta pot gre čez nasip, ki je nastavljen kot obramba od poplave. Sicer moramo meniti, da smo Apatinci zelo aktivni, kolesarimo in tudi tečemo. Kolesarska pot gre čez nasip in potem čez lovišče in delno čez gozd ob Titovem gradu oziroma ob vili, pri kateri je Tito bilo tekom pri obiski Apatina. Ta kolesarska pot je tudi del kolesarske poti Evropski Amazon, ki je dolga 1250 km in povezuje tri reke, Mura, Dravo in Donavo in je narejena v sodelavi s petimi državami, Avstrijo, Slovenijo, Hrvaško, Srbijo in Mađarsko. Osebno ob Donavi najrajše tečem in kot vsi Apatinci vedno ob Donavi. Zaradi tega tekači lepo vabljeni na Donavski polmaraton, ki se vsakog leta organizira konc oktobra. Možno je tudi vožnja z ladjo, ki ponuja pogled na Apatin skozi drugačne perspektive. Pravoslavna cerkev svetih apostolov se nahaja ob mestni promenadi z leve obale Donave, torej čez reko je Hrvaška že. In sicer cerkev je v celoti zgrajena iz apatinske silikatne oblike in zvonik se sliši 24 km okrog. Donava je široka in tukaj nekje okrog 1 km. Tudi je globoka in nosi veliko vode. Torej smo na poplavnem področju in zaradi tega imamo bogat živalski svet, bogat divjih živali.
tako kot mirno do nama teče, od Apatin že stoletjem. Glejte, kako je čudovito. Seveda, vse je lažje in lepše, ko smo skupaj. Tudi da naše druženje končamo v družbi ob sončnem zahodu. Da bo doživetje bilo popolno, nas čakajo še doma v domačem vzdušju. Dobrodošli, izvolite. Tata će uskoro da se pojavi, on je u zadnjem dvorištu, sprema paprikaš, izvolite.